Končno, sem komaj čakala, da vas srečam. Dobro si oglejte pročelje cerkve. Pri nas v Izoli, če rečeš komu koša, bomo vsi vedli, zakaj gre. Poglejte Izola na dlani. Oh, Urša, Urša, što se bom pa zapomnil? To me najbolj skrbela. Na zdravje! To bom vzel jaz. Ne, to bom vzel jaz. In kam bom vzel jaz?